Bogdaj, moje ime je Blaž Bilban, sem oče štirih otrok, poročen katolik. Danes bi se pogovarjali o sveti besedi, o svetem pismu, pa bi začeli kar z molitvijo. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. Naj ne pademo v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. To molitev je Jezus naučil svoje učence. Napisana je v Svetem pismu. Sveto pismo je živa Božja beseda. Začne pa se takole. V prvi Mojzesovi knjigi. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo, zemlja pa je bila pusta in prazna. Tema se je razprostirala nad globinami in duh Božji je vel nad vodami. Bog je rekel, bodi svetloba in nastala je svetloba. Bog je videl, da je svetloba dobra in Bog je ločil svetlobo od teme. In Bog je svetlobo imenoval dan, temo pa je imenoval noč. In bil je večer in bilo je jutro, prvi dan. Najstarejši izmed apostolov, oziroma tisti, ki je najdlje živel na zemlji, je bil Janez, evangelist. On pa pravi takole, v prvem poglavju, prvi vrstici. V začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu. In beseda je bila Bog. Ta je bila v začetku pri Bogu. Vse je nastalo po njej in brez nje ni nastalo nič, kar je nastalo. V njej je bilo življenje in življenje je bilo luč ljudi. In luč sveti v temi, a tema je ni sprejela. To sta zgolj prvi dve vrstici v Stari zavezi in pa Janezovega evangelija v Novi zavezi. Vendar pa je vmes še mnogo, mnogo napisanega, kar nam lahko zelo polepša življenje. Moram reči, da zakaj danes govorimo o tem, ravno zato, ker je mene sveta beseda tako nagovorila, da me je ponovno združila z očetom, z Jezusom, s svetim duhom. Namreč do pred 4-5 let nazaj nisem niti sam, še nikoli v življenju, prebral svetega pisma od začetka do konca. Pa sem moral v šoli prebrati, pod svobodnim soncem, pa Hlapce Cankarjeve, pa še mnogo drugih besedil, ampak nikjer niso rekli, dajte malo odpreti, pa meham prebrati tam ene dve vrstici, pa malo na 115. strani dve vrstici, pa meham tam dol dve vrstici. Ampak so nam rekli, da moramo kar od začetka do konca prebrati, da bomo poznali zgodbo. Ja, Sveto pismo je zgodba Jezusa Kristusa, od začetka do konca. Prva beseda v začetku, po hebrejsko berešit, pomeni ravno to. Božji sin je sam sebe izničil na križu. In je zelo pomembno, da poznamo Jezusovo zgodbo, če hočemo reči, da kot kristijani poznamo Jezusa. Ga res? Dajmo si eno leto časa, pa poskusimo v enem letu prebrati Sveto pismo. Verjamem, da nam bo uspelo. Še posebej, ker je danes veliko različnih spletnih aplikacij, ki nam omogočajo Sveto pismo vedno v žepu. Na telefonu ali na tablici. To imamo pa vedno sabo, a ne? Je pa tudi nekaj res. Kdor se drži Božje besede, ima večno življenje v sebi in ga bo dosegel. Je pa tudi res, da bo preganjan. Jezus sam pravi, večkrat. Učenec ni nad učiteljem in če so mene kot vašega učitelja preganjali, bojo tudi vas. Ampak doda tudi,
Če so mene poslušali, bodo tudi vas. Eno takih preizkušenj, ki jih je Jezus doživljal s farizeji in prebivalci Judeje, Galileje, je bilo ravno to nasprotovanje. Pa si poglejmo, bom pa prebral, ker je malo daljše. Običajno slišimo samo delno ta odlomek. Jaz pa bom prebral celega, ker je zelo pomembno, da se zavedamo, o čem Jezus govori. Janezov evangelij, 8. poglavje, 31. vrstica. Tedaj je Jezus govoril judom, ki so verovali vanj. Če ostanete v moji besedi, ste resnično moji učenci. In spoznali boste resnico in resnica vas bo osvobodila. Odgovorili so mu, Abrahamovi potomci smo in nikoli nismo bili nikomur sužni. Kako praviš ti, postali boste svobodni? Jezus jim je odgovoril, resnično, resnično povem vam, vsak, kdor dela greh, je sužen greha. Sužen pa ne ostane pri hiši za vekomaj, sin ostane za vekomaj. Če vas torej sin osvobodi, boste resnično svobodni. Vem, da ste Abrahamovi potomci in vendar me skušate umoriti, ker za mojo besedo v vas ni prostora. Jaz govorim, kar sem videl pri očetu, vi pa delate, kar ste slišali pri svojem očetu. Odgovorili so mu in mu rekli, naš oče je Abraham. Jezus pa jim je dejal, če bi bili Abrahamovi otroci, bi opravljali Abrahamova dela. Zdaj pa me hočete umoriti, človeka, ki sem vam povedal resnico, katero sem slišal od Boga. Česa takega Abraham ni storil. Vi opravljate dela svojega očeta. Tedaj so mu rekli, mi se nismo rodili iz prešuštva, enega očeta imamo, Boga. Jezus jim je dejal, če bi bil Bog vaš oče, bi me ljubili, ker sem iz Boga išel in prišel. Nisem prišel sam od sebe, temveč me je on poslal. Zakaj ne razumete mojega govorjenja? Ker ne zmorete poslušati moje besede. Vi pa ste od svojega očeta, hudiča, in hočete uresničevati njegove želje. On je bil od začetka morilec ljudi in ni obstal v resnici, ker v njem ni resnice. Kadar govori laž, govori iz svojega, ker je lažnivec in oče laži. Toda, ker govorim, resnico mi ne verjamete. Kdo izmed vas mi more dokazati greh? Če govorim resnico, zakaj me ne verjamete? Kdor je iz Boga, posluša Božje besede. Vi jih zato ne poslušate, ker niste iz Boga. Judje so odgovorili in mu rekli, ali ne govorimo prav, da si Samarijan in da imaš demona? Jezus je odvrnil, jaz nimam demona, ampak častim svojega očeta. Vi pa me sramotite. Jaz ne iščem svoje slave, je pa nekdo, ki jo išče in sodi. Resnično, resnično povem vam, kdor se drži mojih besede, vekomaj ne bo videl smrti. Judje so mu torej rekli, zdaj smo spoznali, da imaš demona. Abraham je umrl in preroki so pomrli. Ti pa praviš, kdo se drži moje besede, vekomaj ne bo okusil smrti. Si mrtvi večji kot naš oče Abraham, ki je umrl? In tudi preroki so pomrli, koga se delaš? Jezus je odgovoril, če jaz poveličujem sebe, moja slava ni nič. Moj oče je, ki me poveličuje. On, o katerem vi pravite, naš Bog je. Toda vi ga ne poznate, jaz pa ga poznam. In ko bi rekel, da ga ne poznam, bi bil lažnivec. Podobam vam, toda poznam ga in se držim njegove besede. Vaš oče, Abraham, se je vzradostil, da bo videl moj dan. In videl ga je in se razveselil. Judje pa so mu tudi rekli, še 50 let nimaš in si videl Abrahama? Jezus jim je dejal, resnično, resnično povem vam, preden se je Abraham rodil, jaz sem. Tedaj so pograbili kamenje, da bi ga vrgli van. Jezus pa se je skril in odšel iz templja. Vidite, tudi Jezusa so preganjali, zato ker je verjel v Božjo besedo. Ker Abraham je verjel v Božjo besedo, čeprav takrat še ni bila napisana. Mojzes je verjel v Božjo besedo, verjel je v Abrahamovo pričevanje. Jezus pa je prišel, da izpolni to pričevanje.
Zato bi za vas imel samo še psalm, ki vam bo dal dodatno moči pa motivacije, da se res poskuste spopadati s svetim pismom od začetka, od prve strani naprej. Blagor vsakemu, to je psalm 128, blagor vsakemu, ki se boji Gospoda, ki hodi po njegovih poteh. Sadove truda svojih rok boš zares užival, blagor tebi, tebi bo dobro. Tvoja žena bo kakor rodovitna trta sredi tvoje hiše, tvoji otroci bodo kakor oljčne mladike okrog tvoje mize. Glej, tako bo blagoslovljen mož, ki se boji Gospoda. Blagoslovi naj te Gospod Siona, da boš užival blaginjo Jeruzalema vse dni svojega življenja, da boš videl svojih otrok otroke, mir nad Izraelom in mir z nami. Po Božje, ne po človeško. Z Bogom.